Cenjene dame, dragi gospodje, ljubitelice in ljubitelji Prve lige Telemach, prisrčen pozdrav v družbi Sport kluba. V Fazaneriji smo, pred nami pa je druga tekma 11. kroga. Mura gosti Domžale. Domžalčani, ki so že 140 dni brez zmage v ligi, prihajajo na tole vselej zahtevno gostovanje, vsekakor ranjeni, kar se tiče samozavesti. Ja, tudi danes pri Muri na klopi Amadej Maroša, ki je v prejšnji sezoni dosegel 10 golov in vpisal 5 asistenc. V tej sezoni je pri 2 zadetkih in 1 asistenci. Zdaj morda težave pred golom Mure. So Domžalčani vodili z 2-0, pa potem izgubili z 2-5. Ja, na koncu vendarle strel, ampak Tolič takoj v napad, Šturm, hitro gre Šturm, ali lahko tu zaključil, kako se je stresel okvir gola, še zdaj se trese gol Florjana Raduhe. Tu bo Miloš seveda stekel v stran, Vrbanec, nevarna podaja in gol! Gol za Muro, tam je bil na pravem mestu Borna Proleta. 82. minuta, črno-beli do vodstva, takoj se je videlo. Ampak tule seveda vprašanje, če je prišlo do kontakta z žogo in če je vplival na nadaljevanje akcije. Tam se zagotovo nihče ne bi ustavil, nič ne bi bilo drugače, tudi če Sadrijoja ne bi bilo tam. Takole žoga čez Sadrijoja do Prolete in prepovedan položaj. Prepovedan položaj je na koncu dosodil glavni sodnik, tako da je zadetek razveljavljen. Ostaja 0-0. Padec v kazenskem prostoru domačih, ampak tudi brez kakšnih protestov. 5 minut bo dolg sodniški dodatek, ki se je medtem že začel. Lorber. Lorber lahko tudi strelja. Lorber in gol! Kakšno veselje zdaj Domžalčanov! Takoj se je videlo, da gre Marcel Lorber po strel in tule je potem tudi nekaj sreče poljubilo. Ne samo Lorberja, pač pa Domžale, kajti žoga je spremenila smer, se dvignila in preletela Raduho. Ja, zdaj bodo imeli domači še več zapovedati o tisti situaciji z 82. minute. Takole žoga v zelo, zelo visokem letu. Vrbanec se je, mislim, da dotaknil pod prečko. In Raduha je bil na koncu nemočen. Šturm je dvignil roke. Oskar Drobne, na reprezentančni premor s tem minimalnim porazom, lahko bi bilo drugače, če bi se tista situacija tam v 82. minuti razpletla. Drugače, kako ste morda najprej videli to, kar se je dogajalo ob tisti podaji pred gol z prostega strela, ko je bil dosojen offside? Če začnem komentirati današnje sodniške odločitve, pol bom suspendiran za ne vem koliko časa, tako da se rajš v to ne bom spuščal. Vsi, ki so danes bili na igrišču in ko so si ogledali tekmo, so lahko videli, kak je bil kriterij, ampak v redu, okej. Nismo zaradi tega zgubili. Piskali so offside in to je to, nimamo kaj zdaj. Če razčleniva tekmo na prvi in drugi polčas, v prvem se je zdelo, da so vse druge žoge
pripadle Domžalčanom na sredini igrišča, ste pogrešali neko agresivnost, ni bilo tiste pogumnosti, odgovornosti, ki ste v bistvu želeli sprovocirati že z izjavo po prekmurskem El Clasicu? Absolutno, vse to drugi polčas ni bilo kaj veliko boljš. Padli smo, izgubili smo tekmo tam, ker smo mislili, da smo dosti močnejši. Enostavno nam te druge žoge nikakor niso prišle, slaba pozicija, slaba priprava na to odbito žogo in smo seveda, če ne dobiš odbite žoge, potem če enkrat žoga v zraku, potem trpiš. Na splošno pozicija, v fazi branjenja smo bili na teh drugih žogih, sploh v duelih, zopet zelo medli. Absolutno to ni ekipa, kakršno jaz hočem, kakršno želim, kakršna mora biti, premalo agresije, premalo krvi. Kako to zdaj popraviti med reprezentančno pavzo, kako nekako spraviti fante na tiste željene obrate? Kako boš popravil, kako boš dodal kri igralcu, ki nima krvi? Mislim, očitno bo treba določene segmente igre bolj razčleniti, bolj zanalizirati in si prilagoditi tipom igralcev, ki so na voljo. Enostavno pa ne zdaj, da koga kritiziram. Enostavno duel je sestavni del nogometne igre, dokler si v duelu konkurenčen, potem lahko tudi kaj iz duela razviješ. Če pa v duelu nisi konkurenčen, potem pa trpiš celo tekmo in danes ni bila tudi gol, ni posledica neke, rekel, smole, ampak je to kazen za celo predstavo, ki smo jo pokazali. Oskar, najlepša hvala in srečno. Hvala lepa. Dejan Dončić, neke vrste Nostradamus, pred tekmo ste dejali, da je danes čas, da dosežete zadetek in na koncu ste prišli v sanskem trenutku v bistvu do vodstva z 1-0. Pa dobro, mi smo točno vedeli, kaj nas čaka. To je ena težka tekma. Normalno, da smo se pripravljali na to. Rekel sem že pred tekmo, da se neke stvari se morajo obrniti v pozitivo, ker so res fantje na treningih delajo maksimalno. Jaz mislim, da smo danes tudi zasluženo zmagali. Imeli smo več priložnosti za gol in na koncu bom rekel, da na koncu zaslužena zmaga. Kaj se vam je pletlo po glavi tam, preden je šel sodnik že ob rob igrišča gledati posnetek, ko bi se lahko znašli v zaostanku? To so bili zagotovo težki trenutki. Pa dobro, nimaš kaj. V tistem trenutku samo pričakuješ, da je offside. Tudi moji pomočniki so pogledali, so rekli, da je vpliv na igro, tako da je offside, tako da sem pričakoval tako odločitev, kot je imel sodnik. Če se še dotakneva prvega polčasa, zelo odločni so bili vaši fanti oziroma prikazali so več tiste neke energije ob drugih žogah, ob duelih od nasprotnika. To vas je najverjetneje zadovoljilo, ne? Takšna reakcija glede na rezultate. Pa dobro, zadovoljilo nas je zato, ker smo mi pričakovali dolge podaje od Mure in pa te druge žoge, kjer so oni res fantastični. Normalno smo se pripravljali na njih. Kot sem rekel, vsaka tekma je zgodba zase. Tako da vesel sem, da smo zmagali, da gremo na to reprezentančno pavzo, da se 2 dni spočijemo in potem spet gremo ponovno v delo in da se dobro pripravimo za preostale dele tekme. Najlepša hvala in srečno. Hvala. Borna Proleta, boleč poraz, vi ste bili tam blizu doseženega zadetka, potem pa ste ga sami prejeli. Kako ste videli tekmo? Pa znali smo da nas čeka teška tekma, bez obzira koje su Domžale na tablici, znali smo da su dobar protivnik, da su čvrsti, agresivni, da neće biti tako jednostavna utakmica kako svi misle. Kako ste videli situacijo ob vašem doseženem zadetku? Sadriju je bil v prepovedanem položaju, kaj pa bi rekli, je vplival na vratarja, na obrambo ali ne? Iskreno ne mogu govoriti, nisam još vidio situaciju, svi mi govore za Sadrija da je on dirao loptu, ali eto, odluka suta, nećemo se dirati u to i to je to. Kako pa sicer ta poraz zdaj vpliva na reprezentančni premor, ki je pred vami prvi prejeti zadetek, tudi odkar vas vodi Oskar Drobne, ampak najverjetneje pa vseeno razpoloženje ostaja pozitivno? Pa da, loše je kad se ode na reprezentativnu pauzu sa porazom, ali dobro, skupit ćemo glave, analizirati sve dosadašnje utakmice. Prvi primljeni gol nakon 4 utakmice, nema veze, idemo dalje skupiti glave i to je to. Najlepša hvala in srečno. Marcel Orber, zagotovo vam je zelo odleglo.
krasen zadetek s pomočjo Matica Vrbanca, ki je odrešil Domžalčane. Nedolgo ste čakali na to zmago. Koliko lažje bo zdaj iti domov? Ja, res je bilo težko. Tudi ta tekma se je lomila na koncu, ne? Lahko bi šlo tudi v drugo smer, ampak ja, mislim, da ko delaš, ko treniraš, ko si odločen, da ti bo uspelo, potem te tudi nogomet nagradi in mislim, da danes nas je nagradil zasluženo. Tako da res sem ponosen na celo ekipo in pa celoten stav, ker vso to dobro delo nam je sedaj vrnilo se. Rekli ste, da nogomet vrne. Zdelo se je, da ste bili že v prvem polčasu na tiste druge žoge odločnejši. Je bil zadovoljen že med odmorom Dejan Dončić z vašo predstavo? Pa ja, v bistvu smo morali samo nadaljevati, iskati ta zadetek. Tudi drugi polčas smo potem še imeli ovratnico in pa par resnih priložnosti in ja, na koncu se je poklopilo, ne. Morda še samo o zadetku. Ste bili tako odločeni, da greste na strel, vse tako je delovalo z komentatorskega mesta? Pa ja, nekako jaz sem imel že v glavi prej, da mora iti ena not, mora zadotati. In ja, to se je pa zgodilo. Včasih, da ti mogoče začne iti, mora tudi kakšen takšen gol biti, mogoče s pomočjo tokrat pač Muraša. Najlepša hvala in srečno. Hvala vam.